Lep pozdrav še v mojem imenu. Sem Rok Hribernik, kot sem že najavili. Jaz bi se zahvalil organizatorju za to priložnost, da so nas povabili danes, da vam lahko tudi nekaj besed povemo o našem podjetju in pa o naši zgodbi uspehu. V bistvu smo mlado, dinamično podjetje, ki je bilo ustanovljeno leta 2009. V bistvu glavna dejavnost je distribucija biorazgradljivih polimerov. Predstavljamo distribucijski kanal za podjetje Kingfa LTD, to je kitajska multinacionalka. V bistvu smo v zgodbi z bioplastiko videli poslovno priložnost in se povezali s Kingfo. In moram reči, da relativno uspešno kljub krizi prodiramo na trg. Smo bili pa tudi prvi partner podjetja Kingfa v Evropi in smo še vedno njihov ekskluzivni zastopnik za 7 trgov. V bistvu naš moto je Responsible Today, Successful Tomorrow, kar pomeni, oziroma se vsi razumete. Mogoče nekaj besed o proizvajalcu Kingfa. Kingfa spada med, oziroma je med najhitreje rastočimi podjetji v Aziji. Eden od 3 največjih proizvajalcev je bil razgradljive plastike v svetu. To je postal lani z novimi kapacitetami. Delnice podjetja kotirajo na borzi v Šanghaju. Zaposlujejo več kot 4000 ljudi. So vodilni v razvoju visoke tehnologije na Kitajskem. Kar pa je najpomembnejše pa to, da v segmentu bioplastike Kingfa predstavlja celo, oziroma ima integrirano vertikalno proces izdelave bioplastike, kar pomeni, da so neodvisni. Ne? Se pravi, da imajo proizvaja lasten kopoliester, kar se predvsem odraža v končni ceni produkta bioplastike. Naši trgi, še vedno je glavni trg Italije, kjer plasiramo nekje 80% letne prodaje. Formalno oziroma pogodbeno pokrivamo Slovenijo, Avstrijo, Madžarsko in Hrvaško, vendar so tu naše prodajne aktivnosti zanemarljive. Izvažamo pa tudi v Tunizijo, Turčijo in Maroko, ker gre predvsem za partnerska podjetja, italijanska partnerska podjetja. To je nekje v grafih naša rast. Zdaj pa sami biopolimeri Kingfe. V bistvu ste že danes večer manj vse povedali, pa mogoče še enkrat na hitro. Iz olja preko kemijske sinteze dobimo monomer, katerega polimeriziramo in dobimo kopoliester. In iz tega dobimo v bistvu materiale, katere mešamo potem PLA, to je polimlečno kislino, ali pa škrob. Ne. To sem fully biodegradable materials, to se pravi popolnoma razgradljivi materiali. Kingfa pa proizvaja tudi materiale na bioosnovi, vendar te še zaenkrat ne tržimo zaradi komercialnih razlogov, oziroma ker je povpraševanje po popolnoma biorazgradljivih največje. Mogoče bi se zdaj osredotočili na 2 materijala, katera največ tržimo. EcoPond Flex, pod komercialnim imenom EcoPond Flex, in sicer 262 in 162. Prvi je na osnovi PBSI-ja in PLA-ja, pa mogoče tule ima, tamle so katalogi in vzorce, imate zadaj noter, lahko si pogledate tudi. V bistvu je materiali iz PLA je bolj tok in se uporablja predvsem za manjše vrečke, vrečke za smeti in pa za pakiranje hrane kot duplex, kot papir in plastika skupaj, ne, za zavijanje delikates. Prav tako pa ima certifikat, ki omogoča kompatibilnost hrano, to se pravi, da se lahko pakira hrana noter. Problem PLA materialov je pri večjih vrečkah, vsaj takšne so naše izkušnje vseh PLA materialov, da v bistvu za večje vrečke in pa nakupovalne vrečke je, da če imate noter oster predmet, ne, in se vam vrečka strga, a ne, potem vrečka vzdolžna se zelo enostavno trga. Ne. To je nekje težava PLA materialov, katere se sicer odpravljajo, ampak še ve, zato, ravno zaradi teh razlogov, se bolj uporablja za te manjše vrečke in vrečke za smeti. Medtem ko pa 162 je pa PBSA in škrob, v bistvu je pa tehnično prožnejši material, kar lahko tudi sami pogledate na vzorcih. Uporablja se predvsem za segmente nakupovalnih vrečk,
folij za kmetijstvo, se hitreje razgradi, ker ima škrob noter. Imamo tudi OK Home Compost za ta material. Lahko se pa naša materijala tudi mešata. Ne? Imamo tudi primere, ki v bistvu mešajo pol enega in pol drugega, v bistvu pridejo odlične vrečke ven. Certifikati po evropskem standardu 1.1.3.4.2 imamo tako DIN certo kot VinCode. Kot sem rekel, OK Compost, kar omogoča industrijsko kompostiranje, in pa OK Home Compost, ki omogoča tudi kompostiranje na domačem kompostniku. In pa SGS Food Contact Approval, kar pomeni, da material lahko je v stiku s hrano. Naše izkušnje iz evropskega trga so, da bioplastika nedvomno prinaša spremembo na trgu, tako za potrošnike kot proizvajalce. V bistvu potrošniki, kljub temu, da je dražje, končni produkt dražji, pozitivno sprejemajo izdelke. Vendar je še trg vedno turbulenten in povpraševanje ter ponudba nista usklajena. No, to predvsem lahko vidimo iz primera iz lanskega leta, ker je bilo v prvi polovici leta pravo pomankanje materiala na trgu, tako v Italiji kot na drugih trgih, in je v bistvu tudi cena poskočila. Ne. Najbolj, saj po naših nekje opaženih, so najbolj v porastu izdelki iz termoplastičnih folj, predvsem mislim to v vrečke, tako za smeti kot za nakupovalne vrečke. In pa po naših ocenah je vodilni trg še vedno Italija, ker tudi država zakonsko podpira uporabo bioplastičnih izdelkov v komercialnih namenjenje. Bioplastika je v bistvu Italiji prinesla pravzaprav novo razporeditev moči med proizvajalci termoplastičnih folij. Ne. V bistvu je zelo pomembno, da se proizvajalci termoplastičnih folij pravočasno odzovejo na te spremembe. Ne. Ker v Italiji je kar nekaj podjetij v bistvu propadlo, ker se niso pravočasno preusmerile, niso si pravočasno odpirale tržišča, si odpirale tako prodajnih kanalov kot surovinskih kanalov in so imeli precej velike probleme, sploh, ko je nastopil zakon. Kar se tiče same proizvodnje, je v bistvu relativno enostavna in podobna na navadni plastiki. Včasih so potrebne manjše modifikacije na ekstrudorjih, kot je mogoče zamenjati glavo. Ampak bistvena razlika je v temperaturah, sam proces je pa dokaj podoben. Mogoče tu še ena zadeva, da manjka nekje izkušen s proizvodnjo bioplastike. Na trgu mi smo rešili to tako, da smo v bistvu imamo strokovnjaka, ki pomaga podjetjem, oziroma imamo še servis, ki jim nekje optimizira proizvodnje, ker proizvajalci velikokrat pravi material je slab. Ni material slab, v bistvu proizvodni proces še niso popolnoma osvojili in tu so težave. Ampak se jih da odpraviti večino in se lahko delajo odlični izdelki. Največja težava pri bioplastiki je v tem, da je sploh v trenutnem času v krizi, v dolžniški krizi, ne, ker banke in v bančni krizi, v bistvu je težava dobiti denar, ne, ker kolikor greš ti, recimo, če ti 100% greš v bioplastiko, moraš 3-4 povečati denarni tok, ne, ker je v osnovi bioplastika 3-4 draže. In tu imajo podjetja v bistvu največ težav, ko se odločijo za proizvodnje bioplastike. Kar se tiče pa slovenskega trga, pa v bistvu naše komercialne aktivnosti v bistvu vse skozi potekajo. Izkušnje smo do nedavnega imeli, da ni posebnega interesa strani proizvajalcev termoplastičnih folij. Potrošniki pa tudi v Sloveniji pozitivno reagirajo na bioplastiko. Mi še vedno iščemo partnerje, s katerimi bi pospešili razvoj bioplastike na trgu. Prepričani smo, da z našo ceno in kvaliteto lahko popolnoma konkuriramo vsem proizvajalcem v Evropi. Mogoče kot referenco lahko povem, da smo v letošnjem letu zmagali največji tender v Italiji od Carrefourja, trgovske verige, z našim partnerjem.
mogoče pa neka, ne, neka pomankljivost oziroma vseh nas, oziroma predvsem v Sloveniji, da preveč čakamo na državo. Ne? Preveč čakamo, da država z nekimi regulativami pospeši ta razvoj bioplastike in mogoče podjetja premalo naredijo samo oziroma premalo aktivno se vključujejo v nek razvoj bioplastike in sledijo trgom iz ostalih držav. To je z moje strani vse. Če ima kakšno vprašanje, dobrodošlo. Hvala lepa.